Sopotnik. Petindvajset srebrnikov, to je bilo vse, kar je Johan podedoval po svojem očetu. Ker ni bilo ničesar več, kar bi ga priklepalo na dom, se je Johan odločil, da je čas za pustolovščino. Čas, da si ogleda svet. Oče, si to ti? Ali vidiš princeso, sin moj? Menda, čudovito je. No, sin, če boš ravnal modro, boš imel vse možnosti, da se poročiš z njo. Zdaj vem, da sanjam. Moj oče se obrne na šalo. Daj mi se. Hej! Hej! Pustite ga pri miru! Kaj pa ti mar, mladenič? Umrli nama dolguje denar. Kar najdeva je najno, razumeš? Kar zase se brigaj, fant, sicer... Poglejta, 25 srebrnikov. To je vse, kar imam. Zdaj pa prosim. S teboj pa človek z veseljem posluje, fant. Zdaj pa pustite Bogu dušo pri miru. Počivaj v miru, prijatelj, kdorkoli že si. Johan se je podal na pot. Ubožen sicer, a vendar bogatejši, se je vedel, da je storil prav. O, pozdravljen, Johan! Kako veš, kdo sem? Uganil sem pač. Torej, Johan, kam sva namenjena? Če me seveda vzameš s sabo. Ja, ne verjamem, da si želiš tako revnega sopotnika, prijatelj. Reven, da si praviš? Stavim, da si tudi lačen. Poslušaj, če si res želiš z menoj, ti kar izvoli. Imaš kakšno ime, prijatelj? Zagotovo sem ga imel, a naj me koklja brcne, če se ga spominjam. Posladek? Ja, njam. Ko je bil Johan še majhen, so mu starši govorili, naj se ne pogovarja z neznanci. A zdaj je bil odrasel in povsem sam na svetu. In imel je občutek,
da temu nadvse nenavadnemu gospodu lahko zaupa. Prelepa princesa. Si prepričan, da je bil tvoj oče? Če si sanjal, potem je zagotovo res. Jaz se spoznam na te reči. Au, Kaj je? Kaj je narobe? moja noga, zlomljena je. Johan, podaj mi torbo. Kaj pa je v njej? Hvala, Johan. Zdaj pa poglejmo, kaj lahko storimo. No, pa poglejmo, če boste zdaj lahko hodili. Čudovito! Že leta nisem bila tako poskočna. Nimam veliko, a dovolite, da vam poplačam. Pri nas je taka navada. Kaj takega, lijak, od nekdaj si ga že želim. Plemenito, da si se pretvarjal, da ti star lijak toliko pomeni. Kdo pa pravi, da sem se pretvarjal? Kakšna je to predstava za nas? To je ona, moja princesa. Moja uboga princeska. Hej, saj predstava ni bila tako slaba. Mar ne? O, prijazni gospod, lahko tudi zanj kaj storite? Z veseljem vam dam ves svoj zaslužek, pa tudi jutrišnjega. Obdrži svoj denar, lutkar. Všeč pa mi je tvoj meč. Oh, kako čudovit labod. Mar ni to žalostno? Danes je vse čudovito in žalostno hkrati. Le kaj pa počneš? Glej krila ubogega laboda. Nikoli ne veš, kdaj jih utegneš potrebovati.
Pridi, poiščiva toplo, čisto in suho prenočišče. Prav? Zadnjič vam pravim, za vaju ni prostora. Vi ste preveč čudaški. Vaš prijatelj pa je videti, kot bi ga požrla mačka in ga potem izpljunila. O, princesa prihaja. To je ona! Princesa iz mojih sanj. Zaljubljen sem. Delo bo težavnejše, kot sem domneval. A poslušaj, krčmar, morda nisem bil dovolj jasen. To je pa druga pesem, gospod. Krčmar, zakaj vaša princesa jezdi takole po mestu? Zato, gospod, da bi jo mladci videli in se zaljubili vanjo. Jaz sem se. Sej, na pogled je prav čedna. Njen oče pa je tako dober kralj, kakršnega si lahko samo želimo. A njeno srce je prazno in hladno. Če mene vprašate, je uročena. A tako? Zakaj pa tako misliš? Ja, svojo lepoto vse mladeniče zvabi v smrt. Tako lepa je. Ne morem verjeti, da bi lahko storila kaj slabega. Ja, saj to je tisto. Vsak mladec jo lahko zasnubi, a roko bo dala le tistemu, ki trikrat ugane njene misli. In če jih ne ugane? Ona je prava. Zato me nikar ne skušaj odvrniti. Bog ne daj, Johan. Ker sem tvoj prijatelj, je moja dolžnost, da ti pomagam. Prav sem imel. Niste le čudaški. Tudi zmešani ste. Prihodnje jutro se je Johan napotil v kraljevsko palačo. Nek kmet po imenu Johan, veličanstvo. Ne oziraj se nanj, tudi nad mano viha nos, pa sem kralj. Torej, Johan, me veseli. Odkar je moja hči tako čudna, nas komaj še kdo obišče, veš? Prav o tem sem se želel pogovoriti, vaše veličanstvo. Prišel sem, da bi jo zaprosil za roko. O, ne. Ne še eden. Pa tako prijeten mladenič si videti. Ne stori tega, Johan. Prosim, moja hči ni kot druge princese. Zagotovo ni tako slaba, kot pravite. A vidiš? Ne skrbite, vaše veličanstvo. Uspelo mi bo. Oče mi je to povedal v sanjah. Nihče ni še niti enkrat odgovoril prav. Oče? O, ljubica, nisem te videl. Z Johanom sva se ravno kar pogovarjala. Sem slišala. A poznaš pravila? Uganiti moram vaše misli. 3-krat, mar ne? O, že prvič ti bo spodletelo, verjemi. Do jutri torej. Kako je ljubka. Moral bi jo videti. A kako naj uganem, kaj premišljuje, če niti namigne ne? Kakorkoli, prepričan sem, da se vse še dobro izteče. Pijem na to, Johan. Jaz pa zdaj nazdravljam tebi, sopotnik moj. Človek težko najde tako zanesljivega in zvestega prijatelja. Žal mi je, Johan. Za tvoje dobro gre.
Vedel sem, da bodo krila še prav prišla. Gospodar, Tako torej, še en mladi bedak se poteguje za tvojo roko. Naj bo odgovor na tvojo uganko preprost. Tako preprost, da ga nikoli ne ugane. Dobro jutro, Johan. Si dobro spal? Odlično. Ampak sploh se ne spominjam, kdaj sem šel spat. Aha, tako. Veš, nekaj nenavadnega se mi je sanjalo, in sicer o tvoji princesi. Res? Vidiš, zdaj tudi ti sanjaš o njej. Mar ni čudovita? Res je nekaj posebnega. Sanjalo se mi je o odgovoru na njeno uganko in tu notri je. Res? Čudovito! Ti nisem rekel, da se bo vse skupaj dobro izteklo. Pa niti s prstom nisva mignila, kaj? Johan, prosim, še je čas, da si premisliš. Ne skrbite, veličanstvo. Vse je pod nadzorom. Jo. no, pa opravimo s tem, velja? Prepozno. Adijo, Johan. Torej, povej, na kaj mislim? Govori. No, jaz... Reci že, nimam časa ves dan. No, vem le to, da je odgovor morda tu notri. Ne vem, kako ti je to uspelo. Jaz tudi ne. Reciva, da sem imel srečo. Jutri boš potreboval več kot le srečo, da si rešiš glavo. No, Johan, ena uganka je mimo, čakata te še dve. Ampak, kaj če se nama ne bo sanjalo o odgovoru? Ne bi te rad zapustil, prijatelj. No, glavo po konci, nekaj se bo že izcimilo. Na jutri! In naslednje jutro zadnjo noč se je Johanov sopotnik še posebno potrudil, da obvaruje prijatelja. Mladi bedak je torej spet uganil. Kako mu uspeva? V čem je skrivnost? No, če ugane tudi poslednjič, se bo morala poročiti z njim. Tak je zakon. Torej si morala izmisliti nekaj, česar ne bo mogel uganiti. Naj pomislim. Imam jo. Zapomni si, princesa, odgovor na uganko je moja dlan.
slava tega nikoli ne ugane. Gospodar. Oprostite, se lahko pogovoriva? Napočilo je jutro in z njim trenutek resnice. Tako, dragi prijatelj, danes se bom bodisi poročil s princeso, ali pa se naj na pot za vselej loči. Glavo po konci in zapomni si, ne odpiraj je, dokler te ne vpraša, o čem premišljuje. Pripravljena sem, oče. Johan? Pripravljen kot če nikoli, veličanstvo. Torej, dvakrat si nekako ukanil smrt. Tokrat pa dvomim, da jo boš. Povej torej, o čem premišljujem danes? Odkrit bom, vaše veličanstvo. Ne vem natanko. Reci kaj, Johan, karkoli, ugibaj. Odpeljite ga. Poglejte v vrečo, veličanstvo. Odgovor se morda skriva v njej. Vreča, vreča. Nemogoče. Videti je kot trolova glava, veličanstvo. Leda izkamna. Tule piše, da gre za glavo trola s čarobne gore. Znano pa je, da troli okamnijo, če jih obglavimo. Princesa! Ne skrbi, opomogla si bo. Trolov urok je izginil. Oče, vsi zbrani, mi sploh lahko odpustite krutost, ki sem jo sejala, ko sem bila uročena? Vsekakor, draga moja hči. Morda se za začetek lahko odkupim tako, da vas vse povabim na svatbo. Hočeš reči? Če si še vedno želiš. Hej, kam pa greš? Tu sem delo opravil, Johan. Čas je, da grem naprej. Kaj? Vendar vsaj na najni svatbi ostanite. Moj dragi prijatelj je našel srečo, ki jo zasluži, veličanstvo. Moj dolg je s tem poplačan. Dolg? Kakšen dolg? Se spominjaš dneva, ko si dal vse svoje imetje roparjema, ki sta hotela oropati mrtveca? Kako? Odkot pa ti to veš? Ker sem bil tisti mrtvec jaz. To si bil ti? Ampak kako? Ne, počakaj, ne zapuščaj me. Kako bom brez tebe? O, kakor je videti z lahkoto, Johan. Zapomni si, da bom vselej tvoj vdani sopotnik tule, Johan, v tvojem srcu. Tega pa nisem pričakoval. Po današnjem dnevu se ničemur več ne čudim. Pridi. Poročno slavje je trajalo ves mesec. Ljudje so bili presrečni, ker sta bila Johan in njegova princesa tako zelo zaljubljena.